Sedaj prehajamo na peto točko dnevnega reda. Predlog sklepa o tehnični posodobitvi občinskega prostorskega načrta občine Vrhnika. In zopet prosim vodjo oddelka, gospoda Bernarda Kogovška, za kratko poročilo. Gre za poseben kratek postopek sprejema te tehnične posodobitve, ki je za nas izjemnega pomena, da to evidenco namenske rabe z katastrom uredimo, tako da bo olajšalo delo na oddelku za prostor, nedvomno. Zdaj javna razgrnitev je potekala v našem časopisu, je bila najavljena, se pravi, v juniju, potekala je pa potem v mesecu septembru. Na javni razgrnitvi je bilo minimalno pripomb, nekaj je bilo možno upoštevati, večino so bile pa pripombe, ki niso bile v bistvu vsebinsko povezane s tem postopkom. Tako da danes imamo to končno gradivo na obravnavi, pa bi prosil za kratko predstavitev gospoda Aljaža Peklaja. Tako res kratko, hitro predstavitev. Lahko pozdrav še z moje strani, sem Aljaž Peklaj iz Ljubljanskega urbanističnega zavoda. Mi smo naredili tehnično posodobitev za Vrhniko, se pravi za grafično občinskega prostorskega načrta. Zdaj to si najlažje tako predstavljamo, v bistvu geodetska uprava je maja 2022 prišla iz zemljiško-katastrskega prikaza, kar je v bistvu grafičen prikaz, v zemljiško-katastrski načrt, kar je v bistvu načrt, bom rekel, prikazan z koordinatami in iz tega naslova je prišlo do določenih zamikov, bom rekel, v katastru, kar se zelo lahko vidi, takole bom rekel, rdeče črte so star kataster, modre črte so nov kataster in iz tega naslova pride do manjšega zamika, oziroma v določenih delih pride tudi recimo na primeru Vrhnika je bilo do 30 metrov zamika. To v bistvu potem mi po določenih pravilih, po pravilniku oziroma no, ustrezno popravimo. Bene je treba še upoštevati, da se od zadnjega OPN-ja do zdaj tehnične posodobitve so se tudi izvedli določeni geodetski postopki, parcelacije, ureditve meje izravnave in vse te postopke je pač treba ustrezno upoštevati pri sami tehnični posodobitvi. Glavno pri tehnični posodobitvi je, da pri stavbnih zemljiščih ostane procent namenske rabe enaki meri, kot je bil pred samo tehnično posodobitvijo. Se pravi, če je bilo zemljišče pred tehnično posodobitvijo 100% stavbno, je tudi po tehnični posodobitvi 100% stavbno. Tudi če se je zemljišče, bom rekel, grafično povečalo, to je samo grafika, še vedno 100% pred in po. Tako da, to je na hiter, več ne bi zakompliciral. Tako da. Super. Hvala lepa. Omenjeno je obravnaval tudi odbor za prostor, zopet prosim Zdravka Železnika. Beseda. Odbor je za urejanje prostora varstva naravne kulturne dediščine obravnaval na 7. redni seji tudi ta predlog sklepa o tehnični posodobitvi občinskega prostorskega načrta. Po občinskem svetu občine Vrhnika predlaga, da sprejme naslednji sklep. Sprejme se sklep o tehnični posodobitvi občinskega prostorskega načrta občine Vrhnika. Hvala lepa. Lepa, sedaj pa odpiram prijavo na morebitno vprašanje. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Prijave ni bilo. Zato odpiram prijavo na razpravo. Prosim za prijavo. Prijave ni bilo. Zato dajem na glasovanje. Mi so predlagani sklep. Sprejme se sklep o tehnični posodobitvi občinskega prostorskega načrta občine Vrhnika. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Zopet 22 za, nič proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala lepa.